REM s svojim programom na področju modularnih enot in bivalnih kontejnerjev prek 70% prihodka ustvari z izvozom, največ na trge Evropske unije, kjer prevladuje Nemčija. Prednosti modularne gradnje je več. Sprojektiramo in predvidimo dejansko vse, od inštalacij do ugrajenih vseh materialov, razsvetljave, opreme, in kot ta objekt je potrjen strani investitorja, ga pri nas, se pravi, ko ga projektiramo, ga v relativno kratkem času, lahko tam rečemo nekaj od 6 do 8 tednov, proizvedemo v tovarni. In na terenu hitro zmontirajo, dodaja prvi mož podjetja z več kot 190 zaposlenimi. Zdaj imajo razpršene proizvodne lokacije, po novem bodo združene. Z naložbo v novo stavbo želijo postati prvo podjetje v regiji, ki bo lahko trgu ponudilo modularne objekte z lastnostmi skoraj nič energijske stavbe. Obenem bodo z njo zagotovili 51 novih delovnih mest, od tega 11 visoko kvalificiranih. Na zemljišču je 40.000 kvadratnih metrov, skladiščnih prostorov bo približno 7.000 kvadratnih metrov, proizvodnih prostorov bo približno 13.000 kvadratnih metrov in pa temu spremljajočih prostorov, se pravi pisarn, jedilnice, garderob in pa ostalih prostorov bo približno 3.000 kvadratnih metrov. REM je prvo podjetje, ki je za naložbo prejelo državno podporo po novem zakonu o spodbujanju investicij. Investicija v vrednosti 15,1 milijona evrov bo podprta z 2,6 milijona sredstev Ministrstva za gospodarski razvoj in tehnologijo. Verjamemo v projekt, verjamemo v podjetje. Ki se je iz kontejnerske gradnje s še vedno negativnim prizvokom usmerilo v modularno gradnjo predvsem zahtevnejših objektov, poudarja vodja razvoja. Iz katerih modelov pač gradimo, šole, vrtce, bolnišnice, hotele, in tukaj vidimo neko tržno nišo in tudi priložnost, da uspemo na trgu z našimi novimi proizvodi. Podjetje je sicer z gospodarskim ministrstvom podpisalo tudi pogodbo za sofinanciranje raziskovalno-razvojnega projekta FlexMod NZEB, ki so ga predstavili ob tej priložnosti. Vreden je 849 tisoč evrov, delež države pa znaša dobrih 222 tisočakov.